To sestavljanje nove vlade traja res kar nekaj časa, očitno so stvari zelo napete, ker še sedaj ne vemo, kdo bodo pravzaprav novi ministri, čeprav pravijo, da bo to najboljša ekipa, ampak zanimivo, da imen te ekipe pa še vedno ne poznamo. Zagotovo bo ta nova vlada imela zelo težko delo, ker je pač situacija v Sloveniji zelo zahtevna. Mislim pa, da bojo največ težav imeli prav sami seboj. Nova Slovenija ji pri vladanju nikakor ne bo ovirala, mi bomo konstruktivno sodelovali, ker je tudi v našem interesu, da je vlada dobro, učinkovita in dela za dobro Slovenije.